Pejmo zdaj nazaj k Planici in ne govorim o sladoledu, gledalke in gledalci. Govorim o kraju, ki ima bogato zgodovino. Zgodovino, za katero smo lahko hvaležni več ljudem. Tudi Stanku Blovtku. Planica, snežena kraljica, kot ji pravijo nekateri, beleži svoje začetke gostovanja smučarskih skokov v davna 30. leta, ko so se slovenski veljaki odločili vnovčiti prastaro geslo: kdor ne skače, ni Slovenc. Joso Gorec, Ivan Rožman in Stanko Blovdek so bila le nekatera odmevna imena zaslužna za tisto, kar danes imenujemo Nordijski športni center. Zahvaljujoč tem pionirjem smo bili v Sloveniji priča velikim športnim spektaklom in svetovnim rekordom. Blovdek je takrat dejal: naj bo Planica športni center. Ne Blovdi Blovdek bi rad, da športniki skačejo pred praznimi tribunami, so mu rekli. Mi rabimo šank, alkohol in harmoniko. In veselje se je začelo. Zaradi Stanka Blovdka še danes lahko ponosno nadaljujemo tradicijo, ki so jo zastavili on in njegovi sodobniki ter pionirji poletov. Dokler bo šlo, bomo najboljši na svetu v skokih, še boljši pa v pitju. Naš vzor, poleg skakalcev, pa naj bo Stanko Blovdek, ki je bojda planiško velikanko imel v malem prstu tudi po litru šnopca. Hvala, gospod Blovdek, hvala, ker ste dali smisel prekomernemu pitju alkohola. Spomin na vas bo vedno živel v soju dobrih rezultatov in hlapov. Hvala lepa. Zdaj pa se dajmo za trenutek zresniti, prosim tudi vi, gospa, in pogledati resnici v oči. Peter Prevc, čas je, da se nehaš sprenevedati in jemati slavo tistemu, ki je zaslužen za tvoj uspeh. Dosti je bilo, Prevc. Namreč žena evropskega poslanca in uglednega člana najbolj priljubljene slovenske stranke SDS, Milana Zvera, je v svojem tvitu javno zabeležila, da je Prevčeva zmaga zasluga Janeza Janše. Janša je zaslužen tudi za modro nebo in žar v očeh novorojenčkov. Janša je edini pravi slovenski orel. Nima kril, ima pa Twitter account. In zelo rad tvita. On tvita ne glede na status, petek, svetek, pa če se v svet podaril, bo še vedno tvital. On je slovenski praorel. Po njem bi se morala imenovati Planica, oziroma jo preimenovati v Janšico bi jo morala. Janšica, Janšica, snežena desnica, vsak strajnik te pozna, naj živi Patria. Tako da, Peter Prevc, mrš v pisarno na zagovor. Boš ti zasluge pobiral, ti nadnaravno talentirana baraba. Drugač pa, Janša, če si zaslužen za uspehe naših skakalcev, ki so dobili pogoje za zmago v tvoji vladavini, pa si zaslužen tudi za vzpon Wernerja. Pa si zaslužen za odgovornost za ptičjo gripo leta 2006. In še marsikaj. Ni pa talentiran samo Prevc, talentiran je tudi japonski veteran smučarskih skokov Noriaki Kasai, ki je samo za vas zapel tole. Planica, planica, senčina frančiska, lekuto leposka, lepoto izigra. Kasai, svaka čast. Bravo. Bolje sem te razumel kot 3/4 nažganih slovenskih navijačev. To je daleč. Pa še pesem je bila boljša kot na večini gasilskih veselic. Je pa res, da so mediji letos poročali, da je bilo manj mrtvo pijanih navijačev kot pretekla leta, kar itak govorijo vsako leto. In če se bo ta trend nadaljeval, bodo drugo leto v Planici vsi trezni. In bo treba prositi za EU sredstva za ohranjanje kulturne dediščine in bomo lahko postavili spomenik zadnjemu pijancu. Nordijski športni center pa bo po novem Nordijski center za odvajanje.
Hvala za ogled, ne pozabi pa tudi na Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22:40 na Planetu. Hej tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.